Živijo plesne zvezde. Sem v Ljubljani, v svoji plesni šoli, kjer pričakujem Zalko iz plesnega kluba Rusalka iz Kočevja, ki se mi v vsak trenutek pridružila. Ona je ena od štirih finalistk Šparovega plesnega tekmovanja s plesom do zvezd. O, živijo, živijo, kar naprej. Kako si? Dobro. Dobro. Živjela sem Zalka Kužnik, prihajam iz Kočevja, v plesnem klubu Rusalka plešem že 11 let. Plešem hip-hop in jazz balet, v bistvu še malo moderna pa sodobnega plesa. Hip-hop plešem že od samega začetka, jazz balet pa 5 let. Najbolj všeč mi je hip-hop, ker sem v bistvu energična, živahna oseba in se mi zdi, da je ta stil tudi bolj tak energičen. Pa plešem ga že od samega začetka. Koreografijo sestavljam sama in s trenerko Tino Begič, ki je diplomirala na Akademiji za ples. Odnos s trenerko, v bistvu mislim, da imamo vse Rusalke našo Tino kot za drugo mami. Rajši nastopam, ker ni tako stresno kot tekmovanje. Še posebej sem ponosna na tretje mesto na ESDU Dance Star v Poreču. Wow, Zalka, kakšna dobra točka. Ful sem uživala v njej. Tukaj sem ti pa prinesla eno malenko za boljšo regeneracijo po treningu od Nadiže. Zalka, zelo mi je všeč, da te pri plesu motivira to, da plešeš zase. Da plešeš za svojo dušo in to je tist, kar želim, da peleš pri plesu še naprej. Hvala za nasvet. Bom upoštevala. Z veseljem.